V današnjih novicah med drugim pravoslavni verniki so praznovali Božič, v Šentjerneju prepevali koledniki, 80 let od odhoda zmagovite 14. divizije. Lepo pozdravljeni. Minuli konec tedna so rojstvo Jezusa Kristusa praznovali pravoslavni verniki po vsem svetu. Kot vsako leto se jih je na badni dan veliko zbralo tudi v Beli krajini. Sveti večer so obeležili v cerkvi svetega Petra in Pavla v Miličih. Poglejmo. Zaradi uporabe julijanskega koledarja pravoslavci Božič praznujejo 13 dni za katoličani in evangeličani. Ob slabem vremenu se je sicer zbrala manjša, a še vedno številna množica vernikov. Da proslavimo ono Božje ispunjenje koje je Bog obećao čovjek, kada je sin Božji postao čovjek. Bog postaje čovjek i da bi čovjek postao Bog, ne po prirodi, već po blagodati Božijoj. I mi tako doživljavamo svake godine praznik rođenja Hristovoga kao naše novo rađanje, rađanje u duhu mira, ljubavi. Pred cerkvijo so kot vselej zakurili tudi ogen in nanj položili hrastovo vejo oziroma badnjak, kar predstavlja nov začetek. Tako se je začel obred pravoslavnega Božiča. V cerkvi svaki moment je divan. Kada se narod kao zajednica Božja sabere, u stvari rođenje Hristovo je praznik zajednice, praznik porodice, praznik obitelji. Dakle, najljepše je kad se ljudi saberu, kad svi složno pevamo Hristovo rođenje, a kako kaže u Svetom pismu, kako je lijepo kad sva braća žive u slozi i miru i ljubavi. Kakšno pa je sporočilo paroha ob praznovanju Božića? Sve ovo što se dešavalo u ovoj prethodnoj godini se kosi sa načelom, dakle, Hristovog dolaska na svijet. Vidite strašne ratove, strašne elementarne nepogode, strašne epidemije. Dakle, moja želja je dakle, da svi ljudi postanu kao bogomladenac, kao dijete, ali u svome ponašanju, u svojoj etičnosti. Veselio pa se že praznovanja novega leta, ki bo konec tega tedna. V Šentjerneju pa ohranjajo tradicijo starosvetnega obhoda na predvečer svetih treh kraljev, praznika v katoliški cerkvi. Tako so mladi kralji iz jutrove dežele po četrt stoletja vnovič zapeli z več kot 100 let staro trikraljevsko zvesto. Smo pa pri prepevanju opazili tudi druge kolednike iz Šentjernejske doline. Pisalo se je leto 1999, ko so trije petletni dečki prvič prepevali trikraljevsko pesem. Po 24 letih smo njihovo koledniško skupino spremljali v Dobrovi pri Škocjanu, kjer so potrkali na vrata Halosovih in zapeli. Ena zvezda na nebu, ta je videc svetla, ona nam je oznanila rojstvo Jezusa. V Šentjernejski dolini deluje več trikraljevskih skupin, ki tradicijo prenašajo iz roda v rod. Ena od skupin so kralji iz jutrove dežele, v kateri prepevajo tri generacije – kralji, mladi kralji in najmlajši kraljički. Spomini na leto 1999 so še živi, je povedal Benjamin Drenik. Takrat smo bili kralji, smo se tudi oblekli, namazali in tako naprej, zdaj smo pa v malo bolj odraslih uniformah, če lahko rečem. Za me tu je en res poseben večer, jaz ga v bistvu vsak let isto preživim, mislim, da sem samo eno leto od teh 25 manjkov, tako da tretji sveti večer za povrstjo. Ali konec božičnega časa. David Bregar prepeva že nekje od četrtega razreda in ima lepe spomine na kolednike. Ja, za nas je bil tudi zmer tako dogodek, zmer, ko so prišli pred hišo za pet, smo slišali, smo pogasnili vse luči in smo šli pred prak poslušati, no, in smo videli, kako lepo zvezda žari tako v temi. Ko smo hodili od hiše do hiše, smo naleteli tudi mogoče na kakšno negativno, ampak ni to nekaj, kar bi nas odvrnilo, je v bistvu bila, kako bi rekel, še ena dodatna motivacija za naprej, za koledovanje, vzpodbuda, da smo res prenašali to veselo znanilo. Tokrat ga je vnovič prinesel bratu z družino. Mi smo obiskovali te koledniške skupine, ko so bili tudi koncerti kolednikov, tako da poznamo to že od malih nog. Jaz sem drugače iz Ljubljane, tako da malo meni to poznam.
predvsem kot otroci, no, da smo hodili po določenih hišah pa prepevali. Ja. Koledniki pri hiši zapojejo in na vhodna vrata napišejo začetnice imen treh kraljev, Gašparja, Mihe in Boltežarja, z letnico novega leta. Blagoslov so letos k hišam vnovič prinašali tudi člani starejše koledniške skupine na Gorenji Brezovici pri Šentjerneju. Jaz pojem, odkar sem tukaj v vasi, to je 12-13 let, sicer pa se poje po vasi tukaj že mnogo več let, ker so tukaj tele sopevci, ki so gonilna sela te tradicije v vasi. Krmc pravi, da gredo od hiše do hiše. Ljudje jih namreč pričakujejo in z veseljem sprejmejo. V soboto je minilo natanko 80 let, odkar je Suhorja pri Metliki v nemogočih razmerah. V globokem snegu in hudem mrazu krenila na 300-kilometrsko herojsko pot čez Hrvaško na Štajersko, 14. divizija, ki je izbojevala težke in za slovenski narod pomembne bitke. V soboto so na spominski slovesnosti na Suhorju, ki so jo začeli s polaganjem cvetja pri spomeniku, obudili spomin na zgodovinski pohod dobro oboroženih, izkušenih več kot 1100 borcev, ki so opravili svoje poslanstvo in preprečili vključitev Štajerske v Tretji rajh, čeprav so v bitkah z nekajkrat močnejšim sovražnikom utrpeli hude izgube. Bila je to velika epopeja, katere se z dolžnim spoštovanjem spominjamo, posebno mlajši rodovi. Zato mi je veliko čast in zadovoljstvo, da je lahko danes ob tej slovesnosti prisoten tudi predsednik Zveze Združenih borcev za vrednote Slovenije, tovariš Križman. Ki je v slavnostnem nagovoru orisal zgodovinski pohod in njegov pomen za slovenski narod. Tukaj se je pričela pisati prva stran njene najimenitnejše zgodbe. Pričel se je pravi pohod, ki je zahteval težke žrtve in obrodil velike sadove. Zgodovine se ne da obrniti, pa če se nekateri še tako trudijo, je dejal v nabito polni dvorani in se obregnil tudi ob domobranstvo. Tisto, kar so počeli med drugo svetovno vojno, tisto je nekaj najbolj zavržnega, kar je lahko nekdo naredi svojemu narodu. In tega se oprati s tem, da zmanjšaš pomen partizanskega boja in da jih pribijaš na križ komunizma, ne moreš nikoli doseči. Da se moramo tovrstnih dogodkov spominjati s ponosom, je poudarila tudi metliška županja. In prav vsi ti kleni Slovenci in Slovenke, borci in borke, so nam lahko trajen zgled, kako v kakšnih najbolj težkih razmerah moramo delovati in kako moramo tudi na nek način razmišljati s srcem in delovati tako, kot je prav. Spomin na eno najslavnejših epopej slovenske partizanske vojske ne bo zamrl, smo slišali na slovesnosti. Zato z vsakoletnim pohodom po poteh 14. uspešno skrbijo tudi v društvu za ohranjanje spomina na pohod 14. divizije Laško. V vseh teh družbenih spremembah, vse, kar se dela v zaničevanju partizanskega boja, so se ti pohodi obdržali. Samo dva izpada smo imeli v 50-ih letih. Na tridnevno pot se bodo letos napotili 9. februarja in se na njej spominjali herojske, s krvjo prepojene poti, ki se je začela na Suhorju. Za nami pa je tudi že predzadnje glasovanje v akciji Osebnost meseca za osebnost leta 2023 televizije Vaš kanal. Gledalci ste odločili, da je osebnost decembra Vladimir Bahč mlajši. Vladimir Bahč mlajši je že vrsto let aktiven član Lions kluba Novo mesto, ki je sprva s svojimi akcijami pomagal predvsem slepim in slabovidnim. Klub letos obeležuje 30-letnico delovanja, Bahč pa bo prihodnje lionistično leto slovenski guverner. Tudi sam sem že v klubu skoraj 15 let, tako da tudi z veseljem, bom rekel, zastopam klub navzven.
Naslednje leto nastopim mandat guvernarja in sem vedno s ponosom predstavljam tudi naš klub. Novomeški Lions klub je danes ena najuspešnejših tovrstnih organizacij v Sloveniji. Člani redno priskočijo na pomoč posameznikom in skupinam, ki se znajdejo v stiski in potrebujejo pomoč. Pred klubom je veliko izzivov, ki jih bo z odgovornostjo in požrtvovalnostjo članov z veseljem v dejanju. V naslednjih minutah se bomo ozrli na dolgo in uspešno pot gledališke skupine Delavskega kulturnega društva Svoboda Senovo. Gledališniki so namreč v minulem letu praznovali visoki jubilej, stoletnico delovanja. V stotih letih so gledališčniki odigrali več kot 110 različnih predstav, njihova kakovost pa je iz leta v leto rasla. Kasneje s prihodom Bože Ojstešek pa je dejansko bilo nekako tako zaznovano, da je v Posavju bila naše gledališče kar eno tistih rednih, ko se je vrščalo na regijsko in potem tudi mogoče na državno prvenstvo Linhartovega srečanja. Tudi na Čufarjevi dnevih smo pobrali kar nekaj nagrad v preteklih letih. Režiserka Boža Ojstešek je na tem položaju že več desetletij. Mi smo nekako zvesti avtorju Tonetu Partliču, skoraj 30 let že uprizarjamo bolj ali manj njegova dela in tudi tokrat je tako. Izbrali smo poroko čistilke Marije, ker nam je dopustila, da smo lahko vnesli prizor, ki je jubilejni za to našo gledališko dejavnost. Na delo ljubiteljskih kulturnikov je ponosen tudi Tone Partlič. Tu zaradi, po mojem mnenju, voditeljice in režiserke, gospe Božene, se od prvega dne ukvarjajo seriozno, resno in veliko krat poglobijo kak moj tekst. Ali pa najdejo nekaj, kar meni ni do kraja uspelo, pa ona spelje skozi predstavo. Zato štejem to za svoj drugi gledališki dom. In tudi zaradi tega so predstave na Senovem vedno razprodane. Novomeški sakralni abonma pa je začel novo leto in svojo novo sezono na najlepši možni način. Z božičnim oratorijem v Novomeški stolni cerkvi svetega Nikolaja v izvedbi dveh lokalnih mešanih pevskih zborov. Prvega iz Dvora in drugega iz cerkve svetega Janeza iz Kamenc v Novem mestu. Polna novomeška stolnica je bila dokaz, da je bil ta posebni projekt resnično prava paša za vse čute. Ko sem zbiral program, sem iskal nekaj takega, kar recimo da v Novem mestu še ni bilo izvedeno. Sem pa že prej, odprej poznal to delo, se pravi oratorij Sansona, tako da pač za tako stvar potrebuješ večjo zasedbo. In sem se odločil, da združim oba zbora, ki ju vodim. Zbora sta si sicer precej različna. Skupno jima je le to, da ju vodi isti zborovodja. Zbor s Kamenc je v bistvu župnijski zbor. Tako da vaje enkrat tedensko, pa nastop praktično vsak teden v nedeljo pri maši. Zbor iz Dvora je pa, bom rekel, bolj posvetni zbor, ki ima pa enako vsak teden vaje, vendar nastopa izključno samo dvakrat na leto koncert, pa če se še kakšen tak vmes najde. Program koncerta je bil prostoru in predvsem času primeren. Program je božični, spravi prvo delo, ki je v bistvu tako malo večje, je božični oratorij, napisan v Franciji, drugi del je pa nekaj slovenskih skladb, brez katerih pač ne moremo, če delamo koncert v Sloveniji za Božič. Razveseljivo je, da vedno več ljudi obiskuje dogodke v sklopu novomeškega sakralnega abonmaja. Ja, lansko leto smo bili zelo zadovoljni z samim obiskom in izvajalci. To je bil pa že naš prvi koncert v novi sezoni 2024. Upamo, da bomo letos lahko izvedli še 4 koncerte. Če pa bomo uspešni na razpisih, pa tudi več. Na tokratnem koncertu se je predstavilo kar 5 solistov. Tjaša Primc, Anja Žabkar, Kristina Koračin, Blaž Fabijan in Iztok Zagorc. S pesmijo In prijatelji so vsi izzivi lažje premagljivi. Hvala za vašo pozornost in do prihodnjič. Bodite lepo.